Nov dan, novi obrazi, pardon, drugačni obrazi. Danes nas čaka nova avantura. Kam? Bomo pa še povedali. Peljemo se ven iz Raven, v smeri proti Poljanam in Mežici. In tole je novi kolesarski odsek. Letos prvič. Bomo videli, dokot bo vse skupaj šlo. Pravkar smo si odaleč ogledali tale prekrasen viadukt, ki ima svojo zgodbo, ampak zgodbe pišemo tudi mi. In sicer prva se začne z obračanjem biciklom v tem malem mostu. Naj se vlaga kolesarsko infrastrukturo po Sloveniji in večina ljudi bo zadovoljni. Ok, saj mi, športniki. Prihajamo v idilično vasico, Poljane in peca odzade. Povej, Pavle, še enkrat. Tole je pa Jumbo Visma vlak. Prihajamo v kraj območja rudnika Mežica. In danes se bomo podali v sam rudnik. In kako? Podali se bomo s kolesi. To je naš cilj. Prišli smo. Podpisali smo, da prepuščamo premoženje svojim ženam in otrokom. Evo pravkar Kris podpisuje, a ja, on ni poročen, se res. Fanti se tudi radi izobražujejo, nismo mi kar tako. Takole pa dobi vsak svojo čelado, barve ne moramo zbirati, ampak super je. Sonce ne bo žgalo v belo barvo. Takole pa gremo v kombi. Kombi nas pelje namreč na destinacijo. Smo v kombiju, čelade imamo večina gor, razen tisti, ki imajo trde glave. Peljemo se proti Črni. Tam je naša izhodiščna točka za današnji rudniški izlet. Takole so nam pripeljali kolesa. Rudniške čelade so gor. Enemu bolj paše, drugim manj. Takole pa prihajamo. Takole dobimo navodila. Prvo kot prvo moje ime je Mateus, ki bo hotel zaradi drugega materiala, špeljanega, vožnja po rudniku je kar adrenalinska, imamo super vodiča, vsak ima svojo svetilko, tako da ste vidi. To lepa vožnja, trikrat zgledana. Ah, super. Noro. Pravi, da to konstrukcijo gre nek gremo. Malo adrenalina. Tole bo naš Alko pa Rok pa bodo gledali. Še kdo? Kuleto. O. Gremo. O ne, to je bil Rudi. V naši skupini imamo raziskovalca, to je Rudi, naša smo svečena Ruda. Vrjeljene. Naša četica koraka, strumno in veselo, drug za drugim ravni vrsti. Takole pa plezamo. Prav bom posnel. Tole treba tudi ovekovečiti na tak način, se da vam pošli. Neko vrednost, zbirateljsko vrednost, ne, nekoč mi dobrini niso bili toliko cenjeni, se pravi, spom ne bi namo zaskravi, kaj je pol v Avstriji, so pa že pravi, kaj je pol v Avstriji, to je? Kaj je cilj, še tu čisto to. Fanti se peljejo, takole zgleda vožnja po rudniku. Kar adrenalinsko. Zdrav fantje, srečno! Pripravite kozarce! Ravno! Pazi, pazi, kuleto! A ne, to je Krisi! Čau! Ajde, fantje, se vidimo zunaj, pazi! Tole so šute, posebne naprave. Prihajajo fanti iz Ovinka. Imamo teh šut. Srečno. Srečno, pa ne za večno. Srečno, prijatelji. Vrnice lesi.
peljal vagonček in odprl šuto, baterija stresil vagonček, šuto odprl, da potisnil stran, pripeljal nov polo vagonček, šuto odprl. Rudi se sprehaja po Tretni, to je zdaj njegov naslednji mizarski projekt. Imenuje se projekt Kako priti k ljubici skozi okno. Fantje prihaja in kmalo bomo šli ven iz rudnika. Evo ga! Veseli otroci! Budale! Kolesa smo startirali, sedaj gremo pa še pogledati na kratko muzej rudarstva. Čisto na vrhu so imeli pa zelo prodrske stanovanje za nadzor, kako smo se vrši gore, mi smo na tej točki tu, in to smo se spomnili. Takole, vidite, VTS trener, že on komaj drži tale ko svinca, kaj šele drugi. Toaleta manjka pa... Naša današnja tura se nadaljuje po Avstriji. Zdaj se spuščamo proti menjemu prehodu Recht, nikad čuli. Meni prehod. PCT. Hajde, fantje. Poglejte, kaka moč. Kaka moč na... Koliko? Samo 18%. Napravimo se pritiska butl. To je Pliberg. Pred leti smo hodili v Fasungu, zdaj pa se delamo, da smo turisti. Lepo mestno jedro. Rajdo. In prekrasna cerkica pokrita spodnji. Prispeli smo do ene zanimive točke. Pa gremo zdaj gor pogledati, kakšen razgled nam nudi tale spetina. Bom dal muziko, da se ne slišijo bremze. Sedaj je izziv za našega Bobota. Bobo, naravno zglej! Go, Bobo, go, Bobo. Go, Bobo. Fascinantna. Globel. Prečkali smo most, sedaj pa gremo proti kraju Lavamund, kjer naredimo postanek. Izjemno zanimiv muzej moderne umetnosti. Tok modern, da ga ne razumemo. Da je, ne razumemo. No, da slišim ideje. Ej, iz stebra so pozabili dati. Fantje se že oklepajo sarkazma, kilometri se pa počas nabirajo. Veter pa, hvala Bogu, piha v prsa. Celo Marino imajo svojo. Ok, zelo smo ženi in gremo. Opa! Zdaj se vračamo v Slovenijo, čez mejni prehod Holmec. Tole zgleda to. Kolesarska pot spodaj, bravo. Naša avantura, koroška avantura se bliža koncu. Tole se pa zaključuje. Sicer nas čaka še 15 km, pa eno tuširanje, ampak vseeno. Dober tek, fantje. Živeli Korošci in Koroška. Prihajamo v Dravograd,
zapuščen železniški most. Lep lok. Tukaj pa Dravograjska elektrarna, hidroelektrarna. Dravograjski kolesarski most.